Spoštovane gledalke, cenjeni gledalci, lepo pozdravljeni. Danes v oddaji iz našega studija o knjigi Obedi in obredi Pomurja, zato v studiju pozdravljam gospo Snežano Slekovec. Lepo pozdravljeni. Lepo pozdravljeni. V petek smo bili priča predstavitvi knjige, ki je nastala v sodelovanju Zavoda za kulturo, turizem in šport Murska Sobota ter gospe Valentine Smej Novak. Povejva, za kakšno knjigo gre? Tako. V petek je torej Luč sveta ugledala naša skupna knjiga, knjiga z naslovom Obedi in obredi Pomurja, ki je v sodelovanju Zavoda za kulturo, turizem in šport in Valentine Smej Novak nastala v okviru projekta Flagship Products, ki poteka v okviru programa sodelovanja Slovenija-Avstrija. Zakaj ste se odločili za knjigo iz tega področja, se pravi iz področja kulinarike? Zato, ker je ta projekt, v okviru katerega je knjiga izšla, ustvarjena, pokriva 6 vodilnih produktov regije. To bova verjetno povedala tudi kasneje, kateri so, tako. In naša skupna želja je bila, da bi se ti produkti in pa seveda izdelki iz njih čim večkrat znašli tudi na mizah bralcev, gostišč, vseh, ki bojo to knjigo prebirali. Če se daj poveva za začetek, kako pa ste izbirali te produkte, pa jih bo potem kasneje naštela? Ker je čezmejni projekt, so ga izbirali skupaj slovenski in pa avstrijski partnerji. V projektu je kar 9 partnerjev, 5 avstrijskih in pa 4 slovenski, ki so iskali skupne točke, se pravi skupna živila, ker vodilni produkti se sliši tako uradno, se pravi tako, kako so naprimer jabolka, buče in drugi, se pravi izdelke, ki jih najdemo tako v Sloveniji kot v Avstriji na teh področjih, ki jih zajema sam projekt. Torej 6 izdelkov, zdaj poveva, kateri so te izdelki. Ja, da ne bova kakšnega izpustila, se pravi jabolka, buče, potem mineralna voda, med, kruh in mleko. Kaj vse pa najdemo v knjigi, koliko je teh receptov različnih? Nekako smo se na začetku sodelovanja z Valentino dogovarjali, da bi za vsako od teh surovin ustvarili najmanj 7 receptov. Dejansko je receptov veliko več, tako je v knjigi napisanih več kot 60 receptov. Pa je bilo težko najti te recepte oziroma so kakšni morda takšni gurmanski ali bolj tradicionalni? Tako, koliko poznajo mogoče gledalci, poslušalci, Valentino Smej Novak, vejo tudi kakšen je njeni nekako stil. Mi smo združili vse naše želje, se pravi, so v vsaki skupini nekateri recepti tradicionalni, potem so nekateri tudi bolj moderni, malo drugačni, tako da se najde za vsakega nekaj. Predvsem pa smo želeli, da so recepti takšni, da jih lahko vsak pripravi doma, da ne potrebuje nekih posebnih surovin, priprav, strojev, za vsakega skratka. Koliko časa pa je potrebno, recimo, če vzameva recepte za pripravo katere izmed jedi, kako dolgo jih je potrebno pripravljati? Zelo različno. Tako boste v knjigi našli tudi recept za preprosti koktejl, naprimer s pomočjo kakšnega jabolčnega soka. Tudi najbolj domač koktejl špricer prekmurski, na katerega smo tudi pač ponosni. Pa vse do zelo zahtevnih receptov, naprimer nekatera gostišča, ki so sodelovala tudi pri pripravi receptov, pa so pokazala tudi morda kakšno jed, ki je nekoliko bolj zahtevna, pri kateri je tudi potrebni daljši čas priprave, ampak teh je manj. Povejte nam, zakaj ste se odločili za sodelovanje z gospo Smej Novak? Dejansko sam razvoj te knjige poteka že od konca lanskega leta, ko je Zavod za kulturo, turizem in šport Murska Sobota izvedel javno povabilo za to knjigo. Na to povabilo se je prijavilo kar 5 ponudnikov. Vsi od teh so nam pripravili predstavitve, pokazali svoje grafične zasnove, svojo idejo. Na teh predstavitvah smo potem ocenjevali to inovativnost in pa predvsem, kako je ta predstavitev tudi v skladu s tem, kar so bile želje nas in pa zahteve samega projekta. Na koncu se je 5-članska komisija po posebnem sistemu točkovanja odločila za Valentino Smej Novak, ki je potem to javno povabilo tudi dobila in
tako prišlo, je prišlo do sodelovanja z njo. Pa zdaj na tem mestu bi rada povedala, da sedaj, ko knjigo imamo v rokah, lahko povemo, da je zelo lepo zajela to, kar smo želeli povedati. Koliko gostincev pa ste povabili k sodelovanju, prej sva jih omenila, koliko jih je? V samem projektu sodeluje kar nekaj gostincev, pa tudi proizvajalcev različnih izdelkov iz teh surovin, ko smo jih prej omenjala. Vsi niso mogli sodelovati, tako bi poleg gostin omenila, da so sodelovali tudi nekateri proizvajalci, naprimer marmelade, jabolčnih sokov. In iz tega nabora gostincev, ki sodelujejo v projektu, pa je potem Valentina izbrala 9 gostincev, s katerimi je potem sodelovala v smislu, da so pripravili nek svoj recept, ki ga bodi si že ponujajo v svojih gostiščih ali pa želijo ponujati in seveda vsebuje eno od teh surovin. Kako dolgo pa ste ustvarili dejansko knjigo? Koliko časa je preteklo od začetka pa sedaj do konca, do predstavitve? Nekako pol leta mislim, da je preteklo od takrat, ko smo se odločili in to javno povabilo predali Valentini Smej Novak, pa do takrat, ko je knjiga dejansko nastala. No, do same predstavitve je pač trajalo malo dlje, ker smo čakali primerni trenutek tudi za to. Koliko ljudi je sodelovalo pri ustvarjanju? Pri sami knjigi je Valentina imela pač svojo ekipo. Tu je morda omeniti tudi našega someščana Mateja Fišera, ki je poskrbel za odlično fotografijo v tej knjigi. In pa seveda njena ekipa, to so še oblikovalci in drugi. V Zavodu za kulturo, turizem in šport pa smo seveda nas je sodelovalo več, ki smo seveda intenzivno sodelovali pri pripravi, idejah, na srečanjih z Valentino, tuhtali, kaj bi bilo lepo, da bi se pojavilo v tej knjigi. Prej smo omenila flagship products. Zakaj, za kakšen projekt točno gre? Ja, kot sem povedala, Flagship Products je projekt, ki poteka v skladu z programom sodelovanja Slovenija-Avstrija in želi preko teh vodilnih produktov povečati turistični obisk regije in hkrati preko produktov graditi na prepoznavnosti same regije. Tako na primer vemo, da v Avstriji je to že ustaljena praksa, vsi vejo za jabolčno pot, jo tudi veliko Slovencev obišče, tudi buče boste videli skoraj pred vsako hišo, ko je čas za to. In enako na slovenski strani želimo s tem projektom in pa projekti, ki so podobni tem, na ta način nekako graditi prepoznavnost regije. Želimo povedati, da to tukaj je, da to tukaj lahko vidimo, jemo, doživimo. Povejva potem, koliko knjig bo na voljo, pa morda še eno vprašanje, koliko receptov ste sami preizkusili? Prvi odgovor. V okviru projekta se je natisnilo 1000 izvodov teh knjig. Knjige so brezplačne. Naprimer, lahko povem, da je tudi eden izmed partnerjev in pa tudi sodelujočih pri nastanku knjige, ki sem ga prej izpustila, tudi srednja gostinska šola v Radencih, ki je prispevala tudi eden izmed zelo pomembnih receptov, ki združuje vse te surovine, ki sva jih povedala. In smo kot Zavod za kulturo, turizem in šport Murska Sobota vsakemu dijaku srednje gostinske šole v Radencih podaril eno to knjigo. Saj na mladih svet stoji, vsi ti učenci bojo kmalu postali kuharje, natakarje, bojo delali kje, zato se nam je to zdela primerna poteza. Drugače pa bo knjiga na voljo tudi na številnih predstavitvah samega projekta. Eden izmed takšnih sejmov, katerega se bomo udeležili, bo tudi turistična tržnica v okviru odprte kuhinje v Ljubljani. In pa številni drugi dogodki, ki bo knjiga na voljo. Tudi kakšna nagradna igra bo, nagradno vprašanje na naši spletni strani oziroma na naših Facebook profilih, kjer bojo za pravilen odgovor za nagrado dobili lahko to knjigo.
Se pravi, naše gledalke in gledalci si bodo knjigo lahko zagotovili. Se vrnemo še malce k receptom, koliko ste jih preizkusili. A ja, to sem pozabila povedati. Kar nekaj bom rekla, no. Enega sem tudi prispevala. Katerega? Ja. Bučno rolado. Rolado iz zdrobljen iz bučnih semen. No, lahko poveste malce več o njej? O receptu? Pa gre za preprosto rolado, ki mislim, da jo skoraj vsaka gospodinja ve narediti. Ko se kar na žlice narediš klasično rolado in namesto moke dodaš pač mleta bučna semena, namažeš pa z kislo smeteno in ohlajena je res. Ne samo, kaj je lepe barve, ampak je tudi zelo okusna. Torej, pred nami je tale knjiga. Se morda v prihodnosti obeta kakšno nadaljevanje te knjige ali pa nadgradnja? Jaz zdaj obljubiti ne morem, no, mi pa upamo, da bomo kdaj še sodelovali na kakšnem projektu ali kako drugače, da bo to mogoče. Povejva za konec, bo morda ta knjiga na voljo tudi v Avstriji? Žal to ne, da bi cela knjiga se znašla v Avstriji, ne bo mogoče, ampak smo pa poskrbeli, da bo kar nekaj receptov navedenih v tej knjigi, izdanih v okviru projektnih brošur, ki jih pripravljajo naši projektni partnerji. Tako da ja, bo lahko rečemo, da bo košček te knjige pa tudi v Avstriji. Najlepša hvala za vsa ta pojasnila, za obisk v našem studiu in želim vam prijetno pripravljanje teh receptov. Je, hvala. Jaz bi tudi povabila, da vse, ki bojo prišli do te knjige ali jim bo na voljo, naj bo zelo umazana, ker to pomeni, da bojo dosti z njo kuhali. Najlepša hvala. Hvala. Dragi gledalke, dragi gledalci, vam pa najlepša hvala za pozornost in se vidimo prihodnjič.